Živjo, lepo pozdravljeni. Moje ime je Saša Petrovič, za tiste, ki me še ne poznate. Po izobrazbi sem terapevtka in imam to srečo, da sem v svojem poklicu našla tudi svoje srčno poslanstvo. Danes je en tak pozitiven dan, prvi poletni dan. Čuti se v zraku ena taka res pozitivna energija in en tak optimizem, da stvari lahko gredo na boljše. Danes bi z vami delila nekaj par utrinkov, kaj sploh se dogaja na psihoterapiji. Zato, ker se mi zdi, da še vedno veliko ljudi, ko sliši za to besedo, jih tako kar prevzame en tak strah pred neznanim. Pa je to čisto brez potrebe, zato bom spregovorila malo več o tem, kaj se zares dogaja. Vsi vemo, da so odnosi lahko vir sreče, lahko so taki sproščeni, varni, ljubeči, pozitivni in nas lahko usrečujejo. Po drugi strani pa so lahko odnosi vir tesnobe, nemoči, lahko se znajdemo v kakšnih konfliktih, se zapletemo v začarani krog in posledično lahko človek stagnira nekje, postane nesrečen in pade v eno vlogo žrtve. In kaj mi počnemo na terapiji? Gre se za to, da skušamo ozavestiti ene stare vzorce, ki se ponavljajo. Skušamo prečutiti stvari, ki so bile nekje čustveno odložene v telesu in na ta način se stare rane pozdravijo. Po takem enem zaključenem procesu pa oseba postane, dobi eno notranjo lastno vrednost. Učimo se tudi spoštljive komunikacije, če pride na terapijo par. In kar je meni najlepše videti, je ob koncu, ko vidiš človeka, ki iz ene pasivne vloge žrtve prijde v to aktivno sodelovanje in odločanje ter iskanje rešitev in prav vidi se ta sprememba, no, in začuti se, da je človek odločen, da bo sledil svojemu srcu, da bo znal postaviti jasne meje drugim ljudem in življenje se res potem lahko obrne za 100%. Lahko vam povem en tako svež primer iz terapije, da si boste lažje predstavljali. Gospod je prišel in je imel ene težave, kadar je njegova partnerka odhajala na službeno pot. Takrat se je nekako zaprl vase, počutil se je zelo slabo, ni znal skomunicirati, v bistvu niti ni točno vedel, kaj se z njim dogaja, ampak vedel je samo to, da njemu ne ustreza, da partnerka odhaja od doma za dlje časa. Seveda je to bil vir nekega konflikta, navzven bi ta gospod deloval tako posesiven, ljubosumen, ampak ko smo mišli malo globje in smo začeli predelovati stvari za nazaj, je gospod prišel do enega takega fenomenalnega uvida in sicer naredil je povezavo, da kadar partnerka odide, se on počuti identično, govorim o tem vzdušju in počutju in v telesu, kako se on počutil, identično kot se je počutil kot majhen fantek, kadar je odhajala njegova mama, alkoholičarka, zvečer popivati. Si predstavljate, kakšna povezava je to, ampak naš razumski del tega ne more narediti. Oziroma sami zelo težko prijemo do teh uvidov, z enim procesom terapevtskim, pa je ta gospod to ozavestil, prečutil to bolečino, v bistvu se je počutil kot tist fantek nemočno, osamljeno, neljubljeno, zapuščeno. Vsa ta čustva so privrela na dan in nad temi čustvi je ustvaril en tak pokrov jeze in besa. In tudi, ko je to delil svojo partnerko, je tudi njej je odleglo, odvalil se je velik kamen od srca. Našla sta en razlog temu obnašanju, k
ko je v bistvu navzven čist nespametno, ne? Ker pač imata se rada, imata družino, ni nobenih prevar, nobenih hujših stvari se ni zgodil. V bistvu to ljubosumje je bilo nekako brez razloga, ampak razlog je pa tičal nekje globoko, globoko v njegovi notranjosti. In da vam povem, ko sta to zavestila, se pogovorila, prečutila, gospa mu je stala ob strani, je bila tam zelo sočutna, je končno razumela in ko sta ona dva to skupaj predelala, kako močen je odnos, ki je lahko rušilen, vam hočem povedati, in je hkrati zdravilen. No, in ona dva sta to veliko, veliko gospodu rano pozdravila in zdaj sta povezana bolj kot kadarkoli prej. Veliko več se pogovarjata, gospa lahko gre na to službeno pot, kadar je treba iti, on poskrbi doma mirno, z notranjim mirom poskrbi za otroke, kar je najbolj pomembno. Ne? Takrat, kadar je šla, on bil nemiren, ni mogel biti oče v polnosti, nekaj ga je notraj razžiralo in sam ni vedel kaj. In to je bil en tak premik, ko sem res hvaležna. Jaz sem tako hvaležna, da sem lahko priča takim stvarem, ki se dogajajo dnevno na terapijah. Tako da, za konec bi še rada dodala, terapija ni samo za ljudi, ki so na robu obupa, tik pred prepadom zakona, ki so res zabredli ne vem kakšne odvisnosti. Ampak terapija je, tako kot je rekel naš profesor, dr. Kristjan Gostečnik, je osebna higiena. Gre za eno delo na sebi, za notranjo rast, gre za izboljšati svoje življenje in tako kot gremo, če nas kaj boli k zdravniku, gremo k terapevtu, ampak res pazimo pri izbiri k dobremu terapevtu, gremo poceliti naše notranje rane in posledica je življenje brez večjih dram, brez nekih konfliktov, bolj umirjeno, sproščeno življenje in tudi, ko pridejo izzivi, se jih lažje lotimo in hitreje poiščemo pomoč, kadar je potrebno. Tako da, dobrodošli na terapijo. Najdete midve s Katjo Knež-Steinbuch, delujeva na inštitutu Vita Bona. Vtipkajte v Google, vam bo vrglo ven našo spletno stran. Preberite si še kakšne članke, ki jih objavljava. In jaz vam želim eno lepo, lepo sproščujoče poletje. Spočite se na dopustu, tisti, ki že odhajate, pa vzdržujte ta en notranji mir v srcu. Adijo!